11. februarja je potekala druga javna otvoritev sodnega leta, na kateri ste predstavili prioritete za novo leto. O njih ste spregovorili tudi danes na seji upravnega odbora Gospodarske zbornice Slovenije. Lahko na kratko predstavite predvsem tiste, ki se tičejo gospodarstva? Ja, torej na nek način se vse tičejo gospodarstva, ampak te, ki bi lahko pa kar neposredno povezali, torej glede na njihove učinke, so pa tiste, ki zadevajo hitrejše reševanje gospodarskih zadev oziroma uvajanje projekta za reševanje gospodarskih zadev, ki že poteka na okrožnem sodišču v Ljubljani in je že dal fascinantne rezultate. Upamo, da se bo to nadaljevalo. Dalje je to K-projekt, ki je seveda pomemben za reševanje kazenskih zadev, tudi teh povezanih z gospodarskim kriminalom. Namreč za nas je nevzdržno, da te zadeve ne potekajo kontinuirano, da tukaj mine veliko časa med posameznimi procesnimi dejanji, zato smo določili časovne standarde in tudi vso podporo. Sodnike razbremenili v celoti ostalih opravil, tako da bodo imeli samo te zadeve, tudi imeli vso podporo. Tako da imajo tudi zakonska orodja, da lahko določajo potek postopka, tako da tukaj kakšnih izgovorov, da se teh postopkov, katerih ljudje pričakujejo, da bo odločeno v najkrajšem času, ne bi moglo voditi, pač takih izgovorov več ne bo. In nadalje smo kot neko nevralgično točko tudi zaznali torej področje izvršbe, kjer je zadeva popolnoma nepregledna in kjer tudi z velikimi vložki in denarja in kadrov ne bi mogli doseči bistvenih premikov. Tako da tukaj smo določili kratkoročne in seveda dolgoročne cilje. Predvsem želimo tukaj doseči, da bo izvršba bolj učinkovita, torej tudi da se stanje nekako razjasni v celoti, ker je to nepregledno. Mislimo pa, da brez ustrezne zakonodaje, ki jo bo treba hitro sprejeti, da tega vprašanja ne bo mogoče rešiti.